Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Preden gremo na današnjo epizodo, hiter opomnik, 24. aprila se bo zgodil MoneyHow live ob 17. uri v Kristalni palači. Pridite, da se malce podružimo. Ena od tematik, ki jo bomo obdelali tudi na tem dogodku, je pa tudi kripto. In sicer, kakšen bo denarni sistem čez 10 let, kje bomo čez 10 let, kakšno bo stanje na trgu kriptovalut čez 10 let, oziroma lahko rečemo tudi čez 5 let ali pa čez 1 let. Tako da vabljeni, da se nam pridružite, mislim, da bo kar precej zanimivo. No in današnja vsebina te epizode, kripto, kdaj bo pravi čas za prodajo. To je eno najbolj pogostih vprašanj, ki sem jih dobila v zadnjih dneh od poslušalcev MoneyHow. V epizodo sem tokrat povabila večkratnega seveda povratnika na MoneyHow, Nejca Bizjaka iz Bitstampa, ki se nam oglaša iz New Yorka, in z njim bova odgovorila na vprašanje, ki bi ga verjetno znala odgovoriti kakšna gospa ali pa gospod na 090 številki, pa vendar. Zdravo, Nejc. Živijo. Prejšnji teden smo na MoneyHowu govorili o tem, da padajo rekordi po tekočem traku praktično v vseh naložbenih razredih, in ko se v bistvu debata o kriptu in konec koncev tudi borzi preseli na ulico, če tako lahko rečem, je čas, da smo še dodatno previdni. Trenutno so vlagatelji ekstremno pohlepni, tako kaže indeks strahu in pohlepa na borzi in tudi na kriptotrgu. Gre za indeks, ki meri sentiment vlagateljev. Za marsikaterega kvazi strokovnjaka pa je to idealen čas za, jaz temu pravim, striženje ovac. A greva na hitrico pogledati, kaj se dogaja na tečajnici. Danes je ponedeljek, 4.3., ura je skoraj 8 zvečer. Nejc, ti si v New Yorku, koliko je ura pri tebi? Se pravi -6? 10 do 2. 10 do 2. Ok, Bitcoin trenutno, samo da refresham stan, trenutno je $66 645 za Bitcoin. Še čisto majčkeno manjka, pa bo rekord. Preden sem začela snemati, sva rekla, da je rekord pa padel v evrih. Daj malo pokomentiraj te rekorde. Ja. V redu je, gremo naprej. Se hecam. Ne, vprašanje je, kje je začeta. In mi, da se pogovarjava zdaj sigurno že kakšno leto pa pol, če ne 2 leti, in so nekako spremljala celoten cikl kriptovalut oziroma konkretno Bitcoina. In trenutno je res, trenutno pa vseeno spremljamo nekaj, kar verjetno presega pričakovanja vsakega kriptonavdušenca oziroma, dajmo reči, teh die-hard Bitcoin fanov, in pa verjetno tudi marsikaterega tradicionalnega investitorja, ki se je odločil v zadnjih mesecih, da bo investiral v Bitcoin, ko so bili odobreni ETF-i. Zdaj, čist iz vidika mikrosituacije, kaj se dogaja zadnjih 3 mesecev, sprav, če smo bolj zoom in, glavni faktor, ki je podaril pravzaprav ta tradicionalni Bitcoin cikl, je teh 9 Bitcoin ETF-ov. In nekaj, čemur mi trenutno v bistvu rečemo relentless bid, oziroma kupovanje, ki presega vse napovedi ali pa nekako vsa pričakovanja strani tradicionalnih investitorjev. In to pomeni v bistvu, da se je motor Fidelityja, motor BlackRocka, da so se pravzaprav postavili za Bitcoin kot za ta asset class, kot predstavlja neko alternativo, investicijsko alternativo. In trenutno pravzaprav vidimo, da je to glavna dinamika na trgu. Torej, povpraševanje močno presega ponudbo. Zdaj, ko se omenjal BlackRock pa Fidelity, ki sta v bistvu izdala te promptne ETF-e, zanimivo je bilo tudi opazovati, da je bil kar precej velik odliv iz Grayscale Bitcoin Trust, ki pa pač
ni povzročil nekega premika cene, ne? Ja, kratkoročno smo videli, da je Grayscale, Bitcoin Trust je bil closed-end fund, se pravi, ni bilo mogoče pobrati ven Bitcoina, to je trajalo leta in leta, mislim, da od leta 2017, 2018, se pravi, tam je bila zaklenjena ena zelo velika vrednost v Bitcoinu, ko je bil, potem pa se je pravzaprav ta Grayscale Trust se je pretvoril v ETF, se pravi sklad odprtega tipa, in potem se je zgodil kar precejšen odliv. Zakaj se je zgodil? Zdaj, zaradi tega, ker je bilo noter v temu Grayscaleu zaklenjeno tudi kar precej sredstev, več faktorjev, ampak precej sredstev iz teh stečajnih postopkov, vseh teh kripto velikanov, bivših velikanov iz prejšnjega obdobja, FTX smo imeli, Celsius smo imeli, Genesis smo imeli, to so vsi bili noter v tem Grayscale tradu. In potem, ko se je to sprostilo, so vsi pravzaprav stečajni upravitelji so začeli z tega ven prodajati, odliv se je zgodil, to je prvi faktor. Drugi faktor, ki se je zgodil, veliko realiziranih dobičkov, tudi oziroma nerealiziranih ali pa realiziranih, kakor pogledava z obeh strani. Se pravi, ljudje so realizirali dobičke po 5 letih vlaganja. To sta bila nekako glavna faktorja. Tretji faktor je pa tudi, da oni so, kar se tiče primerjalno, ohranili zelo visoke fije napram ostalim ETF-om. Oni mislim, da procent pa pol, medtem ko ostali ETF-i računajo nekje 20 bazičnih točk, 20 basis pointov, se pravi 0,2%, kar pomeni, da se počasi s časoma dogaja odliv kapitala. In očitno pa ne, da je bilo na drugi strani kljub, se pravi, je bil nek padec cene, ko je bilo odobreno, smo šli od 48 tisoč ameriških dolarjev na okrog 39, mislim, da se je ustavila. In potem, ko se je ta prodajni pritisk, osnovni prodajni pritisk začel pojenjati, se pa potem videl, da so v bistvu tudi spet motori Fidelityja in BlackRocka so nekako zalaufali in so tudi začeli zelo agresivno tržiti te produkte in potem pravzaprav so nekako neutralizirali ta pritisk na prodajni strani preko vseh pričakovanj. A lahko mogoče poveš, nazadnje, ko sva se slišala na hitro, sem mi omenil, da te ponudniki, za te, ki ponujajo bogatim strankam neke produkte, da v bistvu vključujejo tudi zdaj pač te ETF oziroma Bitcoin v te portfelje. Mislim, da si rekel par procentov, da pač nočejo zamuditi ta vlak, ki očitno zdaj pele z vso možno paro naprej. Ja, tukaj se par dinamik odvija. Najprej so se pogovarjala, da je pravzaprav ETF na ameriškem trgu zadnji kamenček v mozaiku legitimizacije Bitcoina kot nekega sredstva za vlaganje. In to se je definitivno potrdilo, ampak ker rečem, zakaj je tako, kaj se zgodi takrat? Takrat je v bistvu čez noč lahko začnejo vsi investicijski svetovalci, ki upravljajo v globalnem pogledu, upravljajo 145 bilijoni, se pravi, to je trillion, ameriško, sredstev, naenkrat ta zadnji največji trg reče, zdaj pa je to primeren asset class za vlaganje. In to je ta prva dinamika. Se pravi, vsi svetovalci, kjer Američani imajo svoje 401k, svoje, se pravi, varčujejo za pokojnino in tako naprej, ali pa za karkoli drugega, ker naenkrat tvoj finančni svetovalec začne priporočati pa tudi Bitcoin kot alternativo, ker ga lahko, do zdaj ga pa ni mogel. Tako da en ogromen kapital se v to noter začne, kar naenkrat rata kosher. In se ogromna količina kapitala potem lahko posledično začne stekati v takšno, se pravi, v tak investment vehicle. In tako da to je ena ta dinamika, ki se je definitivno zgodila. Zdaj ta druga dinamika je bila, da je Fidelity začel aktivno, se pravi, spremenil je strukturo nekaterih svojih ETF-ov, sicer na kanadskem trgu, tako imenovanih all-weather ETF-ov, se pravi, ta portfolio dolgoročnega varčevanja je spremenil iz tega, da je pravzaprav bil
samo delnice, delniške naložbe, obvezniške naložbe in pa mislim, da neka malenkost je bila commodity-jev, je te uteži zdaj spremenil in odvisno od portfelja priporoča od 1 do 3% investicijo v kriptovalute. To je sicer zdaj zaenkrat na kanadskem trgu, ampak če razumemo, kako je Fidelity pozicioniran danes, ima že kar precejšen business line, ki je vezan na kripto, lahko pričakujemo, da bo to prej ko slej postalo priporočilo oziroma del skladov tudi sprav teh all-weather skladov tudi v Ameriki. Zanimivo, da se je odločil za kanadski trg, ne? A to je zdaj v bistvu kot nek eksperiment, da vidijo, kako bodo ljudje reagirali ali kako? Verjetno. Zelo možno. Pred parimi tedni sem se pogovarjala z upravljalko premoženja Natašo Williams, ona dela v Londonu, je wealth managerka, če lahko temu rečem, kot finančna svetovalka, ne? In oni v bistvu svetujejo family officeom in pač tudi pokojninskim skladom in drugim, ne? In je rekla, da so oni zadnji, ki bodo v bistvu se odločili za to vrstno investicijo, promptni ETF, ki investira v Bitcoin. Se pravi, kdo točno bo zadnji, ki se bo odločil? Family office, pokojninski skladi na otoku, se pravi Velika Britanija. Ja, zelo zanimivo. Jaz bi rekel, pokojninski skladi bi se strinjal. Je pa treba vedeti, da recimo v Ameriki določeni pokojninski skladi zelo aktivno že investirajo v delniške naložbe, ki so pravzaprav, temu lahko rečemo, leverage bet na Bitcoin. Se pravi razni minerji, Coinbase stock in take zadeve. Ne. Zdaj imamo ta MicroStrategy, ki je trenutno po velikosti že sodi v S&P 500, zaradi tega, ker je v vrednosti zrastel tako zelo, kar pomeni, da lahko postane del največjega indeksa S&P 500, kar bi posledično pomenilo, da cel svet investira v to, tako ali drugače. Ne? Tako da zdaj, kar se tiče family officeov, moje razumevanje je, oziroma tudi naše, kar vidimo z trga, je family office zelo agresivno, zelo velikimi pozicijami vstopajo v Bitcoin. Sploh kjer v bistvu lahko rečemo, sploh kjer gre za to, da teh investicij mi ne vidimo pogosto prek nekih teh tradicionalnih kanalov. Nakup tega se bo zgodil kar OTC, recimo, tako da to niti ne pride, ne postane tudi tako zelo vidno. Je pa naša izkušnja, da family office, predvsem, kjer gre za neke family office, ki so relativno, kako bi rekel, kjer mogoče imamo neko tranzicijo med generacijami, kjer prihaja mlajša generacija, predvsem mlajše generacije so zelo zainteresirane, da kot del portfelja imajo kriptovalute. Je pa to geografsko odvisno, kako določena geografija omogoči, kako je regulativa, kako so davki. Family office, pension sklade, davčni aspekti zelo zanimajo. Tako da težko rečem za Veliko Britanijo, ampak generalni trend je, da family office so karini. Ja, sploh tam, kar si rekel, da v bistvu mlajši vstopajo v igro, tam znajo biti v bistvu bolj zainteresirani za to vrstne investicije. Da mi povej, si mogoče kaj spremljal, koliko je kaj trgovanja za temi promptnimi ETF-i? Ja, spet presega pravzaprav vsa pričakovanja, ki smo jih imeli, Se pravi, sem šel mečkam gledati številke, najvišji dan, ki ga je ta BlackRockov ETF v trgovalnem volumnu zgeneriral, je bil okrog 7,5 milijarde. Za primerjavo, Microsoftova delnica, ki je največje podjetje, če se ne motim, trguje okrog 10 milijard poprečno na dan. Se pravi, spet po trgovalnih volumnih so recimo med top 20 trgovanimi ETF-i so 4 Bitcoinovi ETF-i po trgovalnih volumnih. BlackRock je recimo zdaj že redno dosega top 5 na dnevni ravni. Zdaj vprašanje, koliko časa bo to trajalo, koliko je to sustainable, trudno je treba vedeti, da trgovalni volumen je posledica rasti cene, ker je visoke ravni volatilnosti, pomenijo visoke trgovalne volumne. Ampak definitivno mislim, da se tudi borzam smeje trenutno, kjer kotirajo te ETF.
Tako da, ja, visoki volumen. Ja. Pred kratkim sem bila z eno skupino mladih in smo se pogovarjali o investiranju. Bila je taka mešana skupina, eni so v bistvu imeli kar nekaj izkušenj z investiranjem, spet drugi čist nič. In en fant mi je povedal, da je njegova zahtevana donosnost na kriptotrgu 10-kratnik. Kakšna pa je zahtevana donosnost recimo teh institucij, ko je govora recimo o investiranju v te promptne ETF-e? Verjetno mora postaviti se neke cilje, ne? Ja, mislim, zahtevana donosnost, ponovadi, kako bo tradicionalni investitor to dosegel, je indeks, ne? Se pravi, benchmark. Vsak, večinoma od teh tradicionalnih vlagateljev, ima nek mandat in njegov mandat je v bistvu, da premaga indeks, proti kateremu, se pravi njegov benchmark, proti kateremu trguje. In zdaj v tem konkretnem primeru je vprašanje, se pravi, ne vem, če je naš, recimo, če je nekdo, ki z alternativnimi investicijami trguje, obstaja nek benchmark indeks alternativnih investicij ali pa commodities, recimo, ali pa basket of diversified commodities. In če noter v ta basket dodamo Bitcoin kot recimo neko alternativo zlatu, izboljšamo lastnosti tega portfelja in spet samo zgodovinsko ne veva, kaj bo jutri. In na podlagi tega se ocenjuje, spravi, kaj je A, zahtevana donosnost, in B, ali smo presegli to zahtevano donosnost napram trgu. Se pravi, investitor zahteva, če nekomu plačuje premijo nad to, da da zgolj, da vloži samo v indeks, pričakuje, da bo imel donose, ki so boljši kot ta indeks. Dobar, se veva, da v bistvu aktivni upravljalci težko dosegajo svoj benchmark, ki si ga postavijo. Ja, tako bom rekel, zelo odvisno od aktivnega upravljalca. Ja, itak. Velika večina aktivnih upravljalcev je v zadnjem času imela precej, v zadnjem času, kot v zadnjih 10 let, imela precej težava, ker so bili res ETF is king, sprav. Investiramo v market, v beto, in v bistvu beta načeloma premaga vso alfo, ki ne bi jo prinesel te aktivni investitorji. Ampak imamo pa določene sklade, predvsem tveganega kapitala, ki zelo, zelo kontinuirano, sprav razni hedge fundi, ki zelo kontinuirano na desetletnih osnovah premagujejo market, ampak je prvič zelo težko dostopni, so zelo premijski in tako naprej. Obstaja pa možnost, da bodo 20 leta, kot se omenja, da bodo sprav 2020 do 2030, da bo to eno obdobje, kjer bo ta active stock picking oziroma active investment strategies bodo postale potencialno spet zanimive. Zato, ker je high interest rate brez nekega sekularnega gibanja v obrestnih merah, ki smo ga imeli zadnjih 30 let, ki je šlo vse navzdol, 40 let, 50 let, da lahko, se pravi, ta sekularni trend je zlomljen in obstaja možnost, da bomo, se pravi, visoko inflacijsko okolje, visoke obrestne mere, pomeni, da lahko gre za veliko fluktuacije v glavnih indeksih. Čeprav zaenkrat ne kaže tako, ampak lahko, da bomo dobili veliko fluktuacij in bo aktivna strategija zanimiva. Ja, tukaj imamo spet to bitko med pasivnim in aktivnim vlaganjem. Zdaj, ko omenjaš inflacijo, inflacija se počasi umirja, tudi kaže, da se bo letos zgodili tudi rezi ključnih obrestnih mer, tako da bomo videla, no. Mogoče še ena zadeva, ki si zdaj omenjal, zlato. Zlato je tudi na rekordu, ne? Koliko je šlo iz investicij iz zlata v Bitcoin? Ja, se pravi, ETF-i z zlatom so imeli približno 2,5 milijardi outflowa od 11. januarja, ko so bili Bitcoin ETF-i odobreni na neto ravni. Se pravi, neto outflow je bil približno 2,5 milijardi. Verjetno delež tega je šel v Bitcoin. Je čisto razumno pričakovati.
Zdaj, ko smo omenjala ETF-e, promptne ETF-e, ki investirajo v Bitcoin, kdaj bodo pa prišli kakšni drugi ETF-i? Govorilo se je o Ethereumu, mogoče bo tudi Solana nekoč ETF, da bo možno investirati. Ja, dobro vprašanje. Vprašanje je, a je še apetit v Ameriki, da se pred volitvami karkoli zgodi na tej fronti. Mogoče, Ether mogoče, kaj več sigurno ne. Zdaj, Ether ima določene specifike, ki jih Bitcoin nima. Predvsem glede tega ICO-ja in tega nastanka in DAO hack in to njihovo zgodovino, ki so lahko, bom rekel, temu pravno relevantna dejstva, ki bi jih lahko gledali določeni regulatorji, mogoče bi lahko pogledal potem na Ether kot neko malo večjo skepso, z neko malo večjo skepso, čeprav je recimo je že bil označen za commodity tudi v US-u. Da imamo neko relativno regulatorno jasnost tukaj. No. Tako da za ETF, za Ether ETF, rekel, ne bi bil presenečen, vsem pa ne bi rekel, da je več kot 50% vrednost. Zdaj se omenjal volitve, novembra se bodo zgodile, imava halvening oziroma razpolovitev nagrade aprila, potem nekako se pričakuje, da bo FED rezal ključne obrestne mere tam sred poletja, potem imava novembra volitve, to so vsa potencialna zanimive, recimo temu neki dogodki, ki lahko vplivajo na rast, hkrati pa predstavljajo določeni dogodki lahko tudi neko tveganje za Bitcoin in kriptotrg nasploh. Ja, sigurno. Jaz mislim, da v tej situaciji jaz zmeri v takem stanju, jaz mislim, da je pomemben pa zoom out, ne zoom in teh posameznih dogodkov, po mojem mnenju. In zdaj glavni faktor pri tem zoom outu, po mojem mnenju, je, da ima Amerika resen fiskalni problem. In da ima Amerika resen fiskalni problem, to pomeni, da morajo še naprej izdajati veliko količino ameriških obveznic, da financirajo svoje dolgove in svoje deficite. In to je v bistvu v tem obdobju, ko pravzaprav imamo pa hkrati sekularno zmanjševanje povpraševanja po ameriškem dolgu, a ne spet iz geopolitičnih razlogov, iz tega, da je svet, da je net investment position Amerike, se pravi, da so po svetu že toliko veliko vlagateljev, primer centralnih bankov ameriške obveznice, da prihaja do točke, kjer je to prihaja do neke točke saturacije. Se pravi, to pa pomeni dva načina, kako lahko ta dolg refinanciramo oziroma odplačamo. En je, da ga ne, to je deflacijski pod deflacije, druga pa je, da počasi spet začnemo dvigovati monetarne agregate, ki so v obtoku. Se pravi, in Bitcoin načeloma in tudi ostale investicije, delnice in tako naprej so v zadnjem času funkcija količine monetarnih agregatov v obtoku. Zdaj, če trenutno Fed preko monetarne politike zmanjšuje količino denarja v obtoku, pa preko fiskalne politike zakladnica ameriška s to izdajo dolga, s tax break in tako naprej, vzdržuje količino denarja v obtoku relativno neutralno oziroma relativno više. Se pravi, da dejansko količina monetarnih agregatov zdaj že počasi raste. Ampak kaj pa prihaja, je pa izdaja velike količine dolga. Amerika mora, mislim, da refinancirati okrog 10 bilijonov dolga letos in sfinancirati okrog 2 bilijona svojega deficita. Zdaj za primerjavo, bilijon, slovenski GDP je 75 milijard. To je 7% enega bilijona. Se pravi, 0,7% te celotne mase mora Amerika letos z izdajo dolga refinancirati. In zato, ko govorimo o nekih inflacijskih, kar to pomeni, je pravzaprav, da obstaja velika verjetnost, da bo Amerika, mogoče dobimo kratkoročni šok, ampak da bomo spet začeli pravzaprav z nekim počasnim postopnim easingom in s
postopnim povečevanjem spet oziroma akceleracijo količine denarja v obtoku. In to tudi za inflacijska pričakovanja gotovo ne bo negativno. In zdaj vprašanje je, a bo uspel do takrat, a bomo uspeli obkljukati pa reči, zmagali smo to borbo nad inflacijo, trenutno se ameriški core inflation spet mečke na 3% obrača navzgor, a bomo prišli res do tiste magične 2%, 2% je vprašanje, ker ko bomo spet šli v nižanje obrestne mere, to pomeni, da bomo spet podkurali ogenj pod nečem, kar je trenutno že kar precej vroče. Tako da, zdaj to je res nek tak dolgi odgovor, ampak na kratko je, Amerika ima fiskalni problem in verjetno ga bo reševala skozi inflacijo. Se pravi, izbrala bo izhod skozi inflacijo, se pravi neko obdobje, podaljšano obdobje 3 do 4% inflacije kot nek new normal in to bo izjemno pozitivno za delniške trge, za trge komoditijev, za kriptovalute in tako naprej. Kdo bo v tej situaciji na slabšem? Imetniki obveznic. Imetniki slovenskih ljudskih obveznic, imetniki ameriških obveznic in tako naprej. Imetniki slovenskih ljudskih obveznic so starejši povprečju od 66 let, ne, to smo videli. Ne. Tako da mama Marija in pa foter Janez niste tako verjetno, ne želite biti izpostavljeni takemu tveganju, kot je v bistvu na kriptotrgu. Poglej, kaj se dogaja, nihanje konstantno. Bog ne dej, to pa mami Mariji ne bi nikoli tega pričel. Tako da mama Marija je zadovoljna v ljudski obveznici, po moje. Pustimo ljudsko obveznico, gremo midva naprej. Zdaj govoriš o scenarijih, ki so res optimistični, a ne? In ta optimizem se zdaj že kar dolg časa vleče. Koliko časa bomo v bistvu mi zdaj priča temu neverjetnemu bikovskemu trendu, konec koncev, ne, imeli smo manjše upade na delniških trgih, tudi dobro, imeli smo malo daljšo zimo na kriptotrgu, ampak vseeno, zdaj se mi zdi, da pač je res vse na rekordih, ne, optimizem je neverjeten, ne, s komerkoli se pogovarjam, valuacije še niso tam, še je prostor za rast. Govorimo že o balonu, ampak zdaj ne govorimo, zdaj se sprašujemo, koliko časa se bo ta balon še napihoval. Imamo celo lestvico od 1 do 10, zdaj trenutno smo na 6. stopnji, torej imamo še nekaj lufta, ne? A to govoriva o kriptu ali o delniških? Dobro, zdaj sem malo delniških, ker sem bolj v delniških zgodbah, ampak ja, vse kripto konc koncev se je tudi kar precej napihnil, no? In to v relativno kratkem času. Poglej, kakšne so nore rasti. Recimo v 24 urah po 5, 10, 20%, v 7 dneh po 20, 30, 40%, to so nore rasti. Ja, se strinjam. Jaz bi rekel, da spet nekako treba je postaviti stvari v perspektivo in potem se gre tukaj za neko igro verjetnosti. In moje mnenje glede globalnega trga je spet se veliko na to agregat likvidnosti v sistemu, se veliko na to navezujemo in to, da si v bistvu Fed prizadeva zorkestrirati ta soft landing. In njihova ta želja je, da rečejo, zmagali smo borbo z inflacijo, a ne good for us, in dejansko potem rečemo, proti volitvam, mogoče kakšen spet že v to slabo fiskalno situacijo, še kakšen fiskalni bombonček, ne, še kakšno davčni bombonček pred tem, kar bi spet bilo relativno pozitivno za trge. Hkrati se pa v bistvu izogniti temu, da se na teh glavnih, najbolj likvidnih trgih ameriških obveznic vmes kaj hudo polom. In zdaj negativni scenarij nasplošno bi lahko bil, da se na teh trgih začnejo dogajati razpoke. Recimo kakšne slabe dražbe ameriških obveznic, ker je velik razkorak med tem, kar je v bistvu ponujena in realizirana cena. Da se potem kakšna eskalacija geopolitičnih trenj, recimo. Ne vem, kakšen obrat v ameriški, ne vem, kakšne te banking failures, recimo, bi lahko zanihale in nas predstavile. Če spet imamo pritisk na obrestno mero, ne vem, kje smo trenutno 4,3 ali kako smo šli, sprav iz 3,9 se spet dvigujemo. Kakšna malo taka nepričakovana eskalacija iz nekim, kjer v bistvu policy mal zamuja
se pravi, da ni pravočasnega likvidnostnega odziva centralne banke, bi nas lahko potisnila v kakšno korekcijo. Se pravi, ne vem, 20-30%, mislim na kripto itak, nobenega se pravi, ampak recimo tudi na delniških trgih bi se to lahko zgodilo. Mislim pa, da bo temu zelo hitro sledila velika injekcija, se pravi obrat politike. Bomo rekli, zdaj pa bomo začeli spuščati obrestne mere in spet povečevati količino likvidnosti v obtoku. Navezujem se na prvo točko in to je tisto, da imamo ta problem debt to GDP na koncu, ki ga moramo reševati skozi neko povečevanje količine denarja v obtoku. Zdaj za kripto, konkretno za Bitcoin, lahko pa malo, mogoče če komu v pomoč, relativna velikost asset classa. Se pravi, Bitcoin trenutno je 1,3 bilijona ameriških dolarjev vse skupaj. In Wall Street rad reče, da we are looking for fat pitches. Kaj so te dobri pitchi, se pravi, kaj so te večje priložnosti. Zlato je na 13 bilijonov. Celoten bucket alternativnih investicij v svetu je nekje, mislim, da med 75 in 100 bilijonov. In kje se lahko to ustavi? Vsi, ki so v Bitcoinu pa poznajo cikl, mislim, da trenutno nimamo prav veliko ljudi, ki so pripravljeni na all-time high prodajati. Zaradi tega, ker tisti, ki so držali skozi ta bear market in če imajo izkušnje bear marketa, načeloma vedo, da Bitcoin to je spet igra verjetnosti, ampak še nikoli se ni prav nad svojim all-time high ustavil, ponavadi šel čez, zdaj kam, dobro vprašanje. Ampak kam čez pa lahko gre, nam pa perspektivo lahko ponudi to relativna velikost določenih asset classov. In zdaj govorimo, da bo to, po mojem mnenju, kjer recimo ne bi bil presenečen, je recimo 3 bilijone skupnega market capa Bitcoina recimo v naslednjih 12 mesecih. Glede relativnih velikosti posameznih asset classov alternativnih investicij, tudi v skladu s tem, kar so se pogovarjala, da zdaj se za tem stoji kapital, kot so Fidelity, kot BlackRock, mnogi še prihajajo, pa sploh še niso tukaj, Vanguard, drugi največji, trenutno še zelo negativno nastrojen proti temu, potem imamo Morgan Stanley, še ni Merrill Lynch, tudi še ni, te večji playerji nekako še prihajajo. Ampak to je prej si omenila pričakovan donos enega izmed tvojih sogovornikov, to ni 10-kratnik vrednosti od tukaj. Tako da je treba pričakovanje ustrezno prilagoditi. Ja, če gledaš tiste majhne kojne, lahko zrasejo tudi po 12,000, 15,000, 30,000, ne vem koliko tavžent. To je pa res. V glavnem, odkar smo že tle pri tej točki, tako kot sem začela, vprašanje, marsikdo je zdaj živčen, zdaj so se portfelji kar precej odebelili zaradi teh rasti, zdaj se marsikdo sprašuje, kdaj prodati, ti si rekel na all-time high, verjetno ne bo nihče na prodajo, ampak kje je ta all-time high, oziroma verjetno bomo šli čez po tvoji definiciji, to je 70,000, je bil all-time high, mečkam pod 70,000. Zdaj marsikdo je živčen in se sprašuje, naj delno realiziram dobičke, ker od realiziranih dobičkov še nihče ni bankrotiral, Absolutno, mislim, to je vsak posameznik mora določiti svojo investicijsko strategijo. In jaz močno priporočam vsem, da to tudi naredijo vnaprej. V smislu tega, da imajo neke jasno postavljene cilje vezano na posamezno investicijo. Se pravi, mislim, da največji sovražnik na tem kriptotrgu, že historično, je verjetno to, da si postavimo nek cilj, pa stvari relativno dobro kažejo, pa takrat pa ta cilj več ni dovolj in zdaj želimo še več in več in več in več in več. Tako to je en ta aspekt, da se pravzaprav postavi neke jasne cilje, kje želimo prodajati oziroma kje mislimo, da bi bilo fajn realizirati dobičke. In to je, imamo subjektivni element,
kjer pomeni, če ste zaslužili veliko količino denarja, ki je za vas materialno pomembna, realizirajte dobičke. Zelo jasno. To je zelo, zelo pomembno, da imate nek plan. Ne? Pa imamo pa tudi objektivne kazalnike, ki so nam že v preteklosti kazali vrhove bikovskega trenda. In recimo obstajajo zanimivi on-chain kazalniki. Se pravi, on-chain kazalnik je ena stvar, ki se jo lahko pogleda, je MVRV Z-score. Vem, da je kompleksno, ampak se da enostavno pogooglati in tam dejansko pravzaprav ta metrika kaže, koliko je v sistemu nerealiziranih dobičkov. Kar pomeni, da ko ta metrika raste, pomeni, da je v sistemu velika količina nerealiziranih dobičkov. In historično določene ravni teh nerealiziranih dobičkov so sovpadale z vrhovi bikovskega trenda. To je recimo on-chain metrika. Lahko gledati retail metriko. Retail metrika recimo je ranking Coinbase appa v App Store. Se pravi, ko Coinbase app začne po App Storeu leteti na prvo mesto, ki ga je imel leta 2021, ali je bilo top 5, to je razlog za biti pozoren. Zaradi tega, in zdaj smo šli v zadnjem mesecu, zdaj so že med top 100, bili so pa 500. Se pravi, to pomeni, da vstop retaila v ta market načeloma pomeni, da se vrhu približujemo. Tako da to je spet en možni pokazalnik. In zdaj še tretji pokazalnik je pa makro, ta makro framework, v smislu, koliko pa je razumno, da je ta asset class velik napram ostali. Če pogledamo recimo zlato, in zato je danes 13 bilijonov. Če zlato gre krat 3 od tukaj, to pomeni, da bo zlato imel po market capu toliko kot cel US equity market. Maybe yes, maybe no, verjetno ne. In če pa gre Bitcoin od 1,3 na 3 ali pa 4, je to v smislu nekih proporcij, pa tega, kar se dogaja, ni tako zelo nerazumno. Zdaj, obstaja nek absolutni kazalnik, kdaj to narediti, pa kako prodati? Ne, lahko pogledate tehnično, tudi pogledate, si pogledate, kako ponavadi se Bitcoin v ciklu obnaša, ko prebije all-time high, če prebije all-time high, kako so neki razumni nivoji prodaje. Ampak so pokazatelji, kjer se da te zadeve ugotoviti in mislim, par sva jih kar našteli. Ja, zato tole, kako postaviti cilje, ko ti kupaš neko investicijo, mogoče pri kakšni delniški naložbi, to mogoče se malo lažje kot pa recimo pri kripto trgu, ampak ja, kot si rekel, s temi nekim kazalniki si lahko mogoče malce vseeno lajšaš življenje. A greva mogoče pogledati naprej napovedi, zdaj napovedi, a veš, tudi te pol malo psihologija, bereš časopise, ko začnejo mainstream mediji pisati o kriptu, o Bitcoinu, da je na nekem rekordu, takrat zajame v bistvu ljudi ta želja, ta pohlep, jaz pa tudi hočem biti del tega. Tako da zdi se mi, da to, kako postaviti cilje, pa kje postaviti cilje, sploh v kriptu se mi zdi mogoče tako težko. Se strinjam, ni enostavno. Predvsem zaradi tega, ker spet imamo Bitcoin in ostale kriptovalute. Zato, ker se mi zdi, da ljudje v kriptu je spet, to je še zmeri, v tej košarici ostalih kriptovalut, to je še zmeri en velik kazino. Ne vem, če spremljaš, kaj se dogaja trenutno na trgu, ampak trenutno imamo tako imenovani meme coin week. Se pravi, vsi meme kovanci trenutno dosegajo spet vrtoglave vrednosti. Mislim, da je Dogecoin vreden 37 milijard dolarjev. In tako naprej. Se pravi, zato mislim, da ljudi rado zanese glede teh njihovih pričakovanj. In kaj je lahko pričakovati. Se pravi, jaz za Bitcoin konkretno, če ste tradicionalni investitor in planirate samo v Bitcoin investirati, jaz mislim, da ste lahko zadovoljni 100% donosom.
na ta način. A ne? Se pravi, če pa želite se iti neke veliko bolj tvegane naložbe, je potencial za donos višji, ampak je tudi potencial za izgubo temu ustrezno višji. Je pa te zgodbe spet, da pridemo na kriptotrg, pa investiramo $100, pa zaslužimo milijone, je pa, to je pa loterija. In tako eden bo uspešen, ampak večina ljudi se bo pa pač pri tem upekla. Ja, v bistvu spremljam, kaj se dogaja na trgu in te meme coine tudi gledam, ker so polni, TikTok je poln meme coinov, zdaj trenutno na Shiba Inu 10 postov v 1 uri, recimo. Dosti easy money, ne, sam staviti treba. V glavnem, veš, kaj mi je bilo še recimo zanimivo, ne, ko govorimo o investiranju na borzi, govorimo o nekem dolgem roku, dolgoročnem investiranju 3+5, oziroma recimo 5 let plus in več, ne. Ko sem se pogovarjala s tem fantom, mi je rekel, da on pričakuje 10-kratnik na dolgi rok, pa sem ga vprašala, kaj pa zate pomeni dolgi rok, in je rekel, na kriptotrgu 1 do 2 leti. Ja. Je, ne? To ni nerazumno, mislim, to se mi zdi normalno. Ja. Ena pomembna zadeva je tukaj noter, ker se mi zdi, da je včasih težko, ljudje težko razumemo, jaz jo tudi težko razumem, ampak je spet dejstvo, je nekaj, kar se dogaja, in to je ta makrotrend mlajših generacij, da ljudje preživljamo vedno večjo količino svojega časa, prostega časa na splošno za ekrani. In to pomeni, da je vedno več ljudi relativno, ki so pravzaprav internet first. In te ljudje, ki so internet, in to je trend, ki se mu ne bo dal izogniti. To bo samo rastelo, Apple Vision Pro, naslednji korak tega. Ne. In to je, kaj to pomeni? To pomeni, da so te ljudje internet native, je to njihova pravzaprav realnost postane v eni fazi. Kar pomeni, da se jim nič nenavadno ne zdi, da je to del neke internet kulture, so te meme kovanci, in da oni dajo denar, namenijo za to internetno kulturo z nekim namenom špekulacije, z nekim namenom kakršnega koli že pač gamblinga. In zdaj, a je pametno, da prepovemo meme kovance za vse mlajše od 18 let, kot recimo gambling? Dobro vprašanje. Ampak to je del internetne kulture, velik del interneta, tako kot so NFT velik del internetne kulture, in tle bomo imeli en trend, kjer bo zmeri večja količina kapitala, mislim, da imela to neposredno izpostavljenost v tem trgu. Spet, a je to dobro, a je slabo? Verjetno prav zelo super, če ljudje zgubljajo denar, je pa trend. In to je ful pomembno za razumeti, ker meni je to zelo težko za razumeti, ampak mlajšim je pa to popolnoma naravno. Popolnoma naravno in je to, se strinjam s tabo. Tudi recimo, ravno o tem sem se pogovarjala z mladimi, ki me je zanimalo, kako oni razumejo. Mi poskušamo podajati neke informacije, neke argumente, poskušamo argumentirati stvari. Mi dva lahko tukaj debatiramo od sutra do jutra, ampak mladi pa gledajo, pa poslušajo influencerje. In se mi zdi, da tlele, ne vem, če bo nek influencer rekel, ne vem, Dogecoin je zdaj zakupati, sem prepričana, da bo 15-20% sledilcev zagotovo to naredili, brez da bi razmišljali, brez da bi upravili svojo nalogo, brez da bi v bistvu naredili domačo nalogo, postavili cilje, naredili strategijo izhoda, vhoda, karkoli hočeš, kjerkoli strategijo. A ni res? Tako da to je, ja, absolutno. To gremo tudi v to smer, ne. Pa ta Apple Vision Pro, kaj pa je to problema, na klik, pa že kupuje, ne. Pa še kakšne konfeti bojo padali po luftu in je to, ne. Absolutno, ne. Pač blockchain in kripto je nov način formacije kapitala, ki je izjemno blizu in enostaven za vzpostaviti in z izjemno blizu generacijam, ki so zrastle z internetom. In to je dejstvo.
Vse se strinjam s tabo. Mi da pa poskušava razumeti, ne, kako to mladi, kako funkcionirajo in živijo v tem svetu. Pač bova videla, če bova dojela čistno. Jaz se ful trudim. Halving, da greva se mečkaj še tega dotakniti. Zdaj, kdaj, konec aprila je planiran razpolovitev nagrade? Sredina aprila. Okay, zdaj tukaj so raziskave različne, neke statistike, analize preteklih teh razpolovitev kažejo, da je potem predtem sledila rast, potem sledila rast, ampak nekateri analitiki pa napovedujejo, da bo cena bitcoina po halvingu padla na 40,000. To so, mislim, da z Deutsche Bank ravno danes. Pa Morgan Stanley. Pa Morgan Stanley, evo. Yeah. Ker so očitno jim ni še ratal vzpostaviti vseh produktov, okrog tega pa morajo še zadeve zrištati. Evo vidiš, to je pa ta marketing, na ki se ga grejo tudi oni konc koncov, ne? Tako, ja. Ne, lej, kar je dejstvo je, se pravi, trenutna produkcija Bitcoina je približno 900 na dan. To ga uspejo dodati v obtok. Po 15. aprilu bo to 450 na dan, se pravi, to se razpolovi. In trenutno povpraševanje, ki prihaja strani ETF-ov, je med 8 in 15 kratnik nove ponudbe na dnevni ravni, zdaj bila statistično samo iz strani ETF-ov. Se pravi, to bo sigurno en supply shock. S tem zdaj tudi treba vedeti, da minerji ponavadi pred halveningom ne prodajajo. Se pravi, oni nehajo biti sellerji, pa rajš si sposodijo dolarje, da svoje operacije financirajo, zdaj, ker računajo na rast cene proti halvingu. In če gledamo, ne, se jim kar splača trenutno, ne, da v bistvu ves Bitcoin, ki ga kot miner trenutno proizvedeš, da ga ne prodajaš, zaradi tega, ker špekuliraš, da bo cena zrasla. Zdaj, kar se pa trenutno dogaja in ta izziv, ki ga imamo razumeti, ta cikl, je, da je tehnično in z vidika ciklov ta cikl že podaril vse prejšnje z vidika strukture trga. Ker ponavadi do halveninga Bitcoin ni prišel niti blizu all-time high, se pravi najvišjim vrednostim, ki jih je dosegel v prejšnjem ciklu. Ta številka je bila na, mislim, da okrog 50,000 ameriških dolarjev, je tam, kjer bi se Bitcoin mogel ustaviti glede na prejšnje cikle in potem imeti neko orang korekcijo nazaj proti, se pravi, proti halveningu. Oziroma po halveningu, potem pa nekako proti koncu tega leta, če se mogoče malo preslikava v leto 2020, se potem trg začel spet segrevati in potem smo imeli presegli najvišje vrednosti nekje decembra 2020, 2021. Zdaj smo pa v bistvu v nekem pospešenem ciklu trenutno, glede na vsa pričakovanja. Tako da jaz pričakujem, da bo najvišja trgovalna vrednost v naslednjem 1 do 2 tednih, mislim, se res nismo več daleč, in da bo sledila velika volatilnost okrog halveninga. Zdaj, ali bomo rešili na 40,000, ne verjamem. A je mogoče 20-30% korekcija? Zmeraj. V vsakem danem trenutku na Bitcoin trgu. Zdaj, vprašanje bi bilo res, kaj je tista stvar, ki bi to korekcijo sprožila. Jaz mislim, da recimo popravek na delniških trgih, ki spet mu pripisujem neko sigurno double digit, pa ne 10 ali pa 20, mogoče celo višjo verjetnost, bi lahko sprožil ta sell-off. 40,000, lahko tudi. Bom pa rekel, da temu pripisujem manjšo verjetnost. Spet mislim, da bo likvidnostni odziv centralne banke močan, spet mislim, da bo dejansko, se pravi, ta supply-demand mismatch, veliko kapitala trenutno še prihaja. Tako da, dejva reči, da sem trenutno relativni optimist, a bi bil presenečen recimo 50,000 vrednost, da gremo tisto vrednost testirati, kjer je
kjer bi se cikl mogel se je spremenil, ne, se je prejšnja struktura trga polomila, v narekovajih. 50,000 recimo bi bil tak razumen test. Sam ne bi bil presenečen. Ampak dajmo videti. Da ne bom preveč optimistično izpadel. No, bomo videli. V glavnem, a se lahko še ne zadeve dotaknemo, ker se mi je zdela ful zanimiva. Na zerohedge.com sem prebrala, da obstaja nek Mr. 100. To je nek skrivnostni kit, ki naj bi v povprečju kupoval 100 bitcoinov na dan od novembra 2022. Vsega skupaj naj bi imel 54,164 bitcoinov vrednih 3,2 milijarde dolarjev. A si mogoče kaj slišal za to zgodbo in kdo je seveda v ozadju? Nisem, ampak me ne preseneča, iskreno. Pač Bitcoin ima veliko, to je pa ravno pravzaprav mogoče tudi ta svetla stran, na nek način Bitcoina, napram ostalim finančnim investicijam, da še zmeri poleg ETF-a omogoča tudi ljudem, da ostanejo anonimni. Zato, ker to je tudi ena taka, bom rekel, zanimiva karakteristika kriptovalut. Ampak nismo to že zadnjič obdelala, ti se itak moraš legitimirati, ko v bistvu, oziroma moraš se identificirati, ko odpiraš kriptoračun recimo na Bitstampu. Enako tudi na Kraknu. Tako da tehnično gledano, koliko si pa res anonimen? Se pravi, načeloma si anonimen, dokler se ne dotakneš tako imenovanega on-off rampa. Se pravi, dokler se ne dotakneš borze. Obstajajo še določeni igralci na trgu, kjer se temu mogoče izogniti. Druga stvar pa je, da mogoče ta neznani investitor ima res dolgi rok v mislih, ker s Bitcoinom je tudi s Bitcoin denarnico je mogoče že trgovati, poslovati in to včasih ne zahteva KYC-a oziroma Know Your Customer, te preverbe. In se pravim, to so spet taki veliki investitorji, ki imajo verjetno, ne vem, kakšna je njihova agenda. Kar želim reči na kratko je, da lahko tudi, če želiš, ostaneš na zelo dolgi rok anonimen. Ja, špekulirajo, da je mogoče celo neka banka v ozadju. Ampak dober, to je špekulacija. Lahko bi bil, veš, da je lahko so kakšni katarski sovereign wealth fund. Čist možen, evo. Dobar, da si jih izpostavil. Ko zdaj omenjaš kriptomenjalnice pa trgovanje oziroma kriptodenarnice pa trgovanje, danes sem prebrala novico, da naj bi nekdanja izvršna direktorja Binance za vzhodno Evropo Gleb Kostarev in Vladimir Smerkis naj bi v bistvu ustanovila novo kriptoplatformo, imenovala naj bi se Bloom. Začetna izstrelitev je predvidena za konec tega meseca. Omogočilo bo pa trgovanje neposredno s kriptodenarnic v več omrežjih blockchaina. A si slišal za to? Ne, nisem slišal. Se pravi, mislim, da nazadnje, ko sem pogledala, je bilo, čakaj sem, da refresham, 720 borz kriptomenjalnic. To kar lepo raste, a ne? Ja, lepo raste. Sej, postaviti neke osnovne strukture trgovanja, pa nek central limit order book, se pravi knjigo, kjer so nakupna in prodajna naročila noter, ni tako zelo zahtevno. Je pa potem vse ostalo, kar s tem pride, je pa zelo, zelo zahtevno. Tako da jaz želim temle bivšim Binance executivom vso srečo. Jaz mislim, da je pač neke nove, zanimive, hitrejše, boljše uporabniške izkušnje je treba zmeri pozdravljati, če to pač so v skladu z relevantno zakonodajo. Tako da sliši se mi pa to, kot da bo to nek decentraliziran, nek hibrid, ker boš lahko to iz svoje denarnice počel na nek zelo, spet nereguliran, na nek zelo tak, kako bi temu rekel, light touch. No,
in tako ohraniš potem tudi anonimnost, kaj ne? V glavnem, mogoče, če se dotaknemo samo še Binance-a, zdaj to je bilo vse spet zelo potih narejeno, niso veliko govorili o tem. 23. februarja je Binance Holdings naj bi plačal 4,3 milijarde dolarjev kazni, sodnik naj bi priznal dogovor o priznanju krivde. Skratka, zdaj se pač nekega mediatorja oziroma nekega išče, ki bi skrbel za skladnost delovanja podjetja v naslednjih 5 letih, se pravi, bodo skrbno spremljali, kaj Binance počne. Mogoče veš, kaj je o tem? Prav veliko ne, razen tega, da to sigurno pozdravljam. Upam, da mogoče temu sledi tudi naslednji korak, da bi Binance razkril konkretno, kje ima svoj headquarters in tudi kakšno onshore licenco pridobil. Ne, to bi bilo, mislim, da z vidika nekega celote kriptotrga, mislim, da bi bil nek dobrodošel development, zdaj je to, ne vem, v Dubaju ali v Singapurju ali kjerkoli pa že. To bi bilo fajn. Zdaj, eno stvar, ki bo iz temu sigurno sledila, je, da to bo njih upočasnilo do določene mere. Se pravi to, da bo potrebno zdaj ustrezne regulatorne in compliance strukture implementirati. Bo pomenilo, ne, da se bodo verjetno premikali nekoliko počasneje. Mislim pa, da ima Binance na voljo resurse, da bodo lahko tudi to oviro nekako preskočili. Tako da so zgubili neki market share, 10-20%, še zmeri so dominantna kriptomenjalnica. Mislim, da je teh 10-20% je bila voda na mlin OKX-u, je bila voda na mlin Coinbase-u. Vemo recimo tudi pa, da so vsi te večji playerji offshore, OKX in tako naprej, se nekako vsi premikajo v smer, da iščejo tisto jurisdikcijo, kjer bodo nekako postavili svoj šotor na nek kratki, srednji rok. Tako da jaz mislim, dobrodošel trend, da se čim več tega trgovanja premika v neko regulirano smer, se mi zdi pozitivno. No. A mogoče lahko samo še omenim FTX, Sam Bankman-Fried, naslednji mesec, oziroma ne ta mesec bo obsojen, oziroma bo sodnik se zjasnil, za koliko let ga bo poslal v zapor. Špekuliralo se je še pred meseci, da ne bi bilo to stopilo v sled, potem so pa prišli njegovi odvetniki in so v bistvu zahtevali, izrazili željo, če lahko temu rečem, 6,5 let. To si mogoče videl? Nisem. Ne vem. V resnici bi se raje tukaj vzdržal komentarja, bo se pravosodni sistem odločil, kaj je tukaj primerna številka. A si mogoče videl, kaj je prišla tudi slika Sama Bankmana-Frieda iz zapora, ki je bil slikan z gangsterji. Je en gangster celo rekel, da je čudak, ampak da je good guy. V glavnem. Ja, ne vem komu zaupati, sodnemu sistemu pa milijonom investitorjev ali gangsterjev. Zaporniku. V glavnem, a se gremo samo še dotakniti stabilnega kovanca USDT, za kratek čas je presegel $100 milijard tržne kapitalizacije, je prvi stabilni kovanec, ki je dosegel takšno vrednost. Pa še ena zadeva mi je bila zanimiva, 76% rezerv imajo v kratkoročnih ameriških zakladnih menicah. Ja. To je ta. Jaz nekako kako industrija gleda na to. Ne? Tether je definitivno najbolj uporabljen stabilni kovanec v industriji. Treba je tudi vedeti, da več kot pol sveta z Ameriko noče imeti opravka. Kar pomeni, da iz raznih razlogov ne želijo poslovati z Ameriko, ni nujno, da obstaja razlog, ki jim omejuje to, ampak pač pravzaprav sploh ne želijo se dotakniti ameriškega sistema in biti v kakršnikolem smislu vključeni v dolarski sistem.
se pravi v dolarski bančni sistem, imeti dostop do ameriških dolarjev na nek način, kjer ima ameriška država lahko potencialen vpliv na to, kako poslujejo. In zato uporabljajo Tether. Predvsem azijske firme to uporabljajo, se pravi v okviru svojega rednega poslovanja. Mislim, da čist zgodovinsko, se pravi, je definitivno, to so milijarde in milijarde dolarjev na dnevni ravni nekega trgovalnega volumna in premikanja neke vrednosti med različnimi blockchain denarnicami, ki se zgodi na Tetru. Zdaj, je Tether v preteklosti bil popolnoma čist? Verjetno ne. Se pravi, verjetno, da obstajajo tam kakšni okostnjaki v omari, si pa mislim, da prizadevajo, da bi prišli v sklad, da bi poslovali zdaj skladno zakonodajo. In tudi zadnji, bom rekel, te pokazatelji so relativno spodbudni. Oni imajo zdaj to relativno veliko ameriško firmo Cantor Fitzgerald, s katerimi poslujejo, in to je podjetje, ki posluje z Ameriko, in je v bistvu CEO Cantor Fitzgeralda je rekel v Davosu, da so preverjali poslovanje Tetra in da je to poslovanje skladno in da imajo ustrezne rezerve. Zdaj, aj temu zaverjeti? Ne še. Prihaja zakonodaja Majka in spet jaz bi enako, kot z vsakim, ko so rekli za Binance, pozdravil to, da naredijo eno entiteto v Evropski uniji in se regulirajo onshore in pač pokažejo skladno z relevantno zakonodajo, izkažejo to ustrezno transparentnost, za katero trdijo. Mnogi trdijo, da jo imajo. Tako nekako na kratko. Na drugi strani imamo pa ta USDC, ki pa si pravzaprav prizadevajo, ne, onshore, Amerika, vse, bom rekel, v narekovajih po regalcih, zdaj se tudi za IPO, so se prijavili za letos, pa nekako niso prav, jim pada overall assets under management. In to spet, mislim pa, da gre na to prvo točko, da več kot pol sveta se ne počuti komfortno poslovati z Ameriko. Zdaj, ko si Majko omenil, ne vem, če veš, pri nas je finančno ministrstvo v javno razpravo poslalo predlog zakona o izvajanju evropske ureditve o trgih kriptosredstev. Si seznanjen s tem? Do 7. marca naj bi potekala razprava. Ne, veš, da nisem. Evo, vidiš, to se zdaj dogaja pri nas. Kaj hočejo z Majko narediti? Predvsem zaščititi vlagatelje. Tudi potem bo potrebno dobiti licenco. Mislim, da bo ATVP pa Banka Slovenije bosta podeljevali, ampak Bitstamp je itak registriran. Kje ste registrirani? V Luksemburg. Kaj pa London? V Londonu imamo tudi z FCA-jem registracijo, kjer smo lahko v bistvu ponudnik kriptovalut, se pravi Financial Conduct Authority, glavni regulator finančnih trgov v Veliki Britaniji. Tudi tam imamo pravzaprav licenco kot ponudnik kriptovalut. A boste rabili dobiti licenco tudi od ATVP-ja? Zaenkrat ne. Zaradi tega, ker Majka je nekaj, kar pravzaprav obstaja tako imenovani grandfathering režim, kar pravzaprav pomeni, da se lahko kot podjetje ti samo pravzaprav priglasiš z določenimi, če imaš recimo e-money licenco, lahko samo priglasiš Majko in potem to pravzaprav avtomatsko dobiš, ko pride v veljavo. Če imaš MiFID licenco v okviru zakonodaje MiFID, lahko prav tako priglasiš in dobiš to Majka licenco avtomatsko. Zdaj mi še točno svojo pot, kako bomo se prijavili in kaj bomo priglasili, še raziskujemo, ampak bomo pa to pridobili v Luksemburgu oziroma tam, kjer licence imamo, in potem je to passportable, se pravi velja na območju celotne Evropske unije. Ja, Majka ne bi začela oziroma stopilo v veljavo julija 24. Tako pač. Deloma za regulativo stablecoinov, se pravi stabilnih kovancov, potem pa za vse ostale pa konec tega leta. No, evo.
V glavnem, a se lahko samo še dotakneva, tlele imam še nekaj vprašanj od poslušalcev, gledalcev. Davorin me na Instagramu sprašuje o Bitstamp kriptolendingu, če lahko kaj povemo na to temo, pa mogoče bi jaz tukaj še dodala, glede na to, da številni imamo in obveznice, potem razni drugi ponudniki ali neobanke, neobrokerji ponujajo relativno stimulativne obresti na neinvestirana sredstva. Zakaj bi sploh šel v staking? Ponujajo več? Mislim, recimo v staking konkretno, to je, smo izpostavljeni v kriptosredstvu, se pravi spremembi v vrednosti kriptosredstev, hkrati pa zagotavljamo obratni kapital blockchainu, kar pomeni, da je to, zakaj bi šel, recimo v primeru Ethereuma, verjamem v to, da bo vrednost Ethereuma zrastla, verjamem v to, da ima določeno vlogo v mojem portfelju, hkrati si pa pravzaprav želim še malo plemenititi ta donos in pravzaprav potem stakam ta Ether v zameno za, mislim, da je 2,5% donos preko blockchaina. Tako da zato, se pravi, ni cache, v resnici je investicija. Ether staking lahko jaz mislim, najbližja primerjava tradicionalnega trga je pravzaprav ameriška obveznica. To je tisti kriptokolateral, je pravzaprav staked Ether. Kaj bova pa rekla za Bitstamp kriptolending, kar ponujate? Ja, lending je pa v bistvu produkt, ki smo ga razvili in lansirali lani z našim partnerjem Tesseract. Mislim, da smo se o tem enkrat že pogovarjali, in sicer mi smo takrat pogledali, kaj so bile tiste pomanjkljivosti, ki so se zgodile s temi lenderji v prejšnjem bikovskem trendu. Kaj so bile tiste pomanjkljive kontrole v teh produktih, ki so potem vodile v določene izgube. In smo zasnovali produkt z našim partnerjem, da smo te zadeve adresirali. Se pravi, lending pravzaprav pomeni, da vi posodite svoja kriptosredstva, v tem pri našem primeru v partnerstvu s podjetjem Tesseract se posodi nekim tistim, ki se pravi borrowers, se pravi tistim, ki si izposojajo. In mi smo in v zameno za to se plačuje določen donos. Zdaj mi smo postavili ta produkt tako, da smo določili zelo striktno, komu se pravzaprav to sploh lahko posoja. In se posoja ta sredstva, ki jih posojajo Bitstanovi uporabniki, se lahko posoja samo, bom rekel, najbolj kreditno sposobnim institucijam na kriptotrgu. To so ponovadi tako imenovani multi-asset firms, ki trgujejo tako na nekem delniškem trgu, kot na kriptotrgu, kot na obvezniškem trgu. To niso neki skladi tveganega kapitala, ki se ukvarjajo samo s kriptom, kot naprimer Alameda Research, ampak so v bistvu podjetja, kot so recimo Susquehanna, Flow Traders, DRW Cumberland, Hudson River in tako naprej. Se pravi, taka, bom rekel, podjetja z močnim balance sheetom, ki imajo potrebe po kapitalu. Določili smo tudi, kakšna je maksimalna izpostavljenost, ki se pravi, koliko maksimalno lahko se lahko posodi posameznemu izposojevalcu. Mislim, da v tem primeru je to določeno nekje na 12%, 12,5% celotnega portfelja. Se pravi, če bi en izmed teh izposojevalcev šel v stečaj, je učinek na portfelj 10%. Hkrati pa smo tudi zagotovili, da so sredstva v tako imenovanem special purpose vehicle, se pravi, da so ločena od ostalih sredstev tega podjetja, ki s temi naložbami upravlja, to je Tesseract. Jaz bi svetoval, da si uporabniki preberejo se pravi terms and conditions, se pravi pogoje poslovanja tega produkta, ker ta produkt, mi smo se zelo potrudili, da smo adresirali vsa ta tveganja, da smo produkt vzpostavili ustrezno, ni pa ta produkt brez tvega. Tega se je treba zavedati. To ni kot, če recimo damo tako imenovani risk-free rate ameriško obveznico. Tako da vse je dostopno javno, tudi monthly reporti so dostopni na naši spletni strani, se lahko to prebere in je dostopno in si lahko
potencialni uporabniki to preberejo. Še ful vprašanje je bilo vezano na davke, ampak bova to preskočila, to bo pač nek davčni strokovnjak mogel odgovoriti, ker so zelo specifično vprašanje. No? To, kakšne so izstopne strategije, to sva že povedala, omenil si 3 kazalnike, s katerimi si lahko pomagamo. Še eno vprašanje je prišlo, ko zaslediš projekt, ki je zanimiv, ampak ima za sabo že eno tako lepo rast, kako gledaš na to, kako vstopati, če sploh. Primer Tao. Čeprav teh primerov zdaj kar nekaj, ne? Ja, jaz mislim, da je dobro pogledati v takih primerih, to je spet odlično vprašanje, jaz mislim, da v takih primerih je spet dobro pogledati na tisti prejšnji framework, ki smo ga nekako imeli, kaj je recimo, zdaj ima ta kovanc Tao, upravlja določeno funkcijo v kripto ekosistemu. A že obstaja kaj podobnega, ki počne podobno stvar, pa mogoče na drugem blockchainu. Se pravi, da obstaja določen konkurenčni produkt in lahko ta konkurenčni produkt pogledamo in da bomo preko tega občutek, a je ta projekt, ki ga tle gledamo, a je ima že relativno visoko vrednotenje napram temu konkurenčnemu produktu, ali je to relativno nizko. In če je relativno visoko, se vprašamo, zakaj je relativno visoko, a imamo res legitimno ekipo, a so zbrali veliko kapitala, obstaja dober produkt od zadaj, ki dejansko je real use case, a ne? Kako je to drugačen in zakaj je dober, boljši, slabši od nečesa drugega. Ponovadi je vse vprašanje relativne, se pravi, v kripto je veliko teh relativnih valuacij, ne? Se pravi, da pogledamo, koliko je recimo nek Ether Layer 2 vreden kot odstotek oziroma vrednoten kot odstotek od Ethereum celotnega market capa in pa pogledamo, kaj če se določena taka stvar vzpostavi pa še na Bitcoinu. Kakšno vrednost v relativnem smislu bi potem to lahko dosegel, oziroma kaj je v preteklosti glede tega rekel trg. To je ena taka opcija, kako to pogledati. Pa vse, narativ, iskalni trendi, a je to neka velika tematika, a kakšen institucionalni kapital ali pa te veliki skladi tveganega kapitala tukaj omenjajo, da je to taka zanimiva alternativa, ne vem, Pantera Capital recimo veliko komentira, Lightspeed Ventures, A16Z, te veliki skladi, kako so oni pozicionirani, tudi doskrat da občutek, kaj mislijo, da je pa zanimivo, ima velik potencial. Pa jih pa kar malo skopiramo, a ne? V glavnem. Nejc, mislim, da greva samo še na svet za naše poslušalce. Trenutno okolje, kot sva rekla, je razgreto, vse ne treba biti z glavo na mestu. Ja, definitivno zdaj vstopamo v čas v kriptociklu, najverjetneje, kako bi temu rekel, off to the races, kar pravzaprav pomeni, da naraste volatilnost, lahko dobimo velike dnevne rasti, ki jih že zdaj spremljamo, ampak k temu ustrezni so lahko tudi padci. Se pravi, volatilno zraste in hitro se lahko ujamemo, da smo na napačni strani kakšne naložbe. Se pregrevamo, definitivno. Imamo sicer ugodne makrotrende, ampak 20, 30 in več odstotni popravki se nam bodo spet zgodili. Na kriptu se zmeraj dogaja. Nejca, ti tudi investiraš? V kaj? V kripto. Investiram, seveda. A lahko razkriješ, kateri kriptovaluti so največ izpostavljen? Bitcoin. Dobro, itak. Okay. Mislim, da je to tono. A se smo več ali manj vse obdelala, itak bo pa treba kmalu še eno epizodo narediti sredi aprila. Ja, absolutno, da se lahko posipam s pepelom.
Bomo videli. V glavnem, tak optimizem je na trgu, tako da vseeno je treba pa biti previden, da nas ne zanese. Tako da najlepša hvala, Nejc, da si bil z nami v tokratni epizodi. Hvala lepa. Hvala tudi vsem, ki ste nas danes spremljali. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.